Na Meškovi ulici v Slovenj Gradcu je na ogled razstava Karikature so zakon, ki je plod sodelovanja društva Raum Aus pri znanim karikaturistom Jožetom Aberškom Abo. Le ta je v uk vzel mlade ustvarjalce iz Puma in druge osnovne šole Slovenj Gradec. Društvo Raum Aus Slovenj Gradec se lahko pohvali številnimi nekonvencionalnimi projekti, s katerimi želijo približati tako fascinacijo, kot tudi koristnost kreativnega vsakdanjem življenju. No in konkretno pri tem projektu so naš medij pač karikature, ki so pravzaprav aktualni mediji in na trenutke včasih imamo celo občutek dosti krat spregledan medij. Konkretno mi smo se posluževali portretne karikature, no in pri projektu smo povabili tako mentorja, Jože Aberšek Aba je bil mentor ustvarjalni delavnic, pri kateri so pa potem sodelovali mladi iz druge osnovne šole Slovenj Gradec in mladi Pumovci, ter kasneje tudi vsa zainteresirana javnost. No, ustvarjalne delavnice so potekale torej pod vodstvom, kot rečeno, mentorja Jože Aberšek Aba, ki je najprej mladim torej predstavil nek uvod v karikature, torej predstavil, kaj karikatura sploh je. Na to jim je predstavil tudi različne tehnike risanja in ne nazadnje so potem mladi pričeli tudi sami ustvarjati. In na Meškovi ulici je vse tja do 20. oktobra, torej na ogled, vse to, kar so mladi Slovenjgradčani ustvarili, torej tudi karikature, katerih so se torej lotili v sklopu tega projekta. Ime karikatura izvira iz italijanskega jezika in pomeni smešno popačena podoba obraza. Gospod Jože se je s karikaturo srečal že v mladosti. Takrat je kraljeval zitorepec legendarnega Mikija Mustra. Me je privlačila tale ilustracija, potem sem pa sam začel nekako risati v srednji šoli svoje sošolce, profesore in sem gotovil potem domačine doma pri nas v Starem trgu. Drugače sem pa likovno bil talentiran že v osnovni šoli. Karikature so pa potem nekot prevladale bolj nad realističnim ustvarjanjem. Na tej delavnici je Aba udeležencem razkril nekaj skrivnosti dobre karikature. Kot prvo je treba znati opazovati, če smo že pri karikatura, ta glavne se gre okoli obrazih, kar je zdelan portretne karikature, pa tudi ta delavnica je bila na, ker so tudi politične karikature, ne, pa oni vici, pa to, pa humor v sliki. Mi smo se pogovarjali o portretni karikaturi. Ja, torej, povedal sem jim, pač položil na srce, da je pač treba znati najprej opazovati obraz, katerega pač se lotimo risati, znači pomeni, opazovati, kakšen ima človek, kaj posebnega ima na obrazu, a je to nos, a je to ustnice, ali oči, ali čelo, brada, kar se da potencirati potem pri karikaturi. Ja, to je kot prvo. Drugo pa seveda so neki proporci tudi, a ne, anatomija, se jim tudi razložil, a ne, razmerja na obrazu, a ne, ki so treba upoštevati tudi to je anatomija likovna, no. Tako da so neke zakonitosti, se pravi opazovanje, potem neka anatomija obraza, potem pa seveda roka, risati. In čim več risati in trening. Kdo je pač ima namen, ne, oziroma talent. Tokrat so bile v igri karikature in Aba meni, da je prihodnost karikatur svetla. Ampak sedaj pa delajo že bolj digitalne karikature. Vete, to pa ni več pa lono roka. To je pa že pa nekaj, kak Photoshop, vse se ne spoznam na to, so računalnik, sem bolj analfabet. Ampak vem, da delajo že digitalno. Ja, je prihodnost karikature, samo verjetno bolj elektronske oblike. V društvu Raum Aus se zavedajo, da živimo v obdobju, ko je potrebno govoriti o določenih tematikah, zato skušajo umetnost približati ljudem.
Tukaj se lahko rečem, da kot društvo Ramovu nekako naslanjamo na AU metodologijo, torej proces, AU proces je ta metodologija, ki jo uporabljamo, ki jo je že leta 65 prvič uporabil tudi umetnik Pino Poggi, ki je tudi ustanovitelj na nek način inicijator tega umetniškega gibanja. Tako da preko te metodologije pravzaprav tematiziramo različne teme, različna aktualna vprašanja, ki jih potem seveda ponavadi pospremimo z različnimi razstavami, ki potem ponovno vabijo drug krog, nasleden krog ljudi in tako dejansko tudi širimo tematike, torej preko zidov, če se lahko tako izrazim, našega društva. Tokrat so Meškovo ulico kot razstavišče na prostem izbrali načrtno. Se gre za najstarejšo ulico v Slovenj Gradcu, ki ima bogato preteklost.